Pozdravljeno, moje drage, pozdravljeni, moji dragi. Kako, kaj danes? Slediš svojemu srcu, uživaš v tem dnevu, uživaš v tem, da si to, kdo si. Se počutiš slabo, uživaš v tem, da se potem lahko počutiš boljše. Vem, včeraj sem naredila nekaj neumnih stvari in si že opravičujem. In v bistvu sem se že opravičila drugim, ker sem v bistvu ravnala. Ne čisto razumno, rečemo samo v tem smislu. In definitivno, da je zdaj čas, da smo sočutni do sebe, definitivno je zdaj čas, da smo prijazni do sebe in definitivno uživam v svoji radostni rasti. In samo zato, ker sem se včeraj počutila tako slabo, se danes želim počutiti še boljše. To me je prav spodbudilo, prav podžgalo je mojo željo, da izbiram še več sreče, prav podžgalo je mojo željo, da izbiram še več radosti, prav podžgalo je mojo notranjo to silo. Prav to silo veselja, da se želi še bolj izražati kot to, kdo sem jaz zdaj v danem tem trenutku. In ljubezen meni se še želi bolj pretakati skozi mene. In ko počiščujem te svoje situacije, vse te zanimive situacije in jih občutim in jim samo dajem priložnost, da so in jih ozavestim, s tem jih že tudi zdravim. In ne glede na to, kako je neprijeten ta proces, kako je v bistvu, ko koplješ globoko, kar malo težko, ne? Ampak se splača, zato ker to nas osvobaja od energije. In toliko časa, kot sem potlačila in klačila svoja čustva navzdol in jih zatajevala in jim nisem dala prostora, toliko časa je v bistvu se to nalagalo meni, da sem prav vesela, da se to sprošča, ne glede na to, kako zanimivo je potem postaja. Ampak ne glede na to, kako težko je bilo, zdaj smo tu, kjer smo in kar nas ne ubije, nas naredi bolj močne. In to je naša priložnost za še bolj radostno rast. Zato se veselimo, ko se počutimo slabo, ker lahko nekaj naredimo, da se počutimo boljše, lahko se počutimo malo boljše. In ko se počutimo slabo, to samo pomeni, da naš notranji kompas deluje, da to pomeni samo, da se oddaljujemo od našega centra ljubezni, kot da nas ta gumica vleče nazaj. Opa, predaleč si šla, predaleč si šel, preveč slabo se že počutiš, pridi nazaj v ljubezen, pridi nazaj v radost, pridi nazaj v veselje, pridi nazaj v srečo. In zato res poslušamo svoje občutke. Tu so zato, da bi nam pomagali, tu so zato, da ozavestimo stvari, ki želijo biti pozdravljene. Zato bodi hvaležna, bodi hvaležen, ko karkoli pride na dan in občuti to v polnosti, potem pa se bo to razblinilo, potem pa, ko daš čepec ljubezni k temu, se bo to razblinilo. Danes pa si začini ta dan in ga naredi še bolj sočnega, z kančkom veselja, z kančkom pristnosti, z kančkom radosti, res bodi to, kdo si. Takšna, kot si, si najlepša, takšen, kot si, si najlepši. Prisluhni svojemu srcu, sledi svojemu srcu, sledi svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell. In res, delaj še več tega, kar te res veseli. Zdaj, danes, v tem trenutku, vredna si dobrega življenja, vreden si dobrega življenja. Zdaj pa izbiraj, da se počutiš še malo bolje, kajti ti to zmoreš in vredna si tega, vreden si tega. Prisluhni svojemu srcu. Lep, čudovit, izjemen dan. Adijo, čau.